Naj vas na začetku lepo pozdravim in se zahvalim za prisotnost na tej novinarski konferenci. Hkrati želim predstaviti nas, ki smo za govorniško mizo, torej odvetnik Lamut, Martin Breskvar, bivši član izvršilnega odbora UNICEF-a in jaz, Miran Boštic. Razlog za sklic novinarske konference je naslednji. UNICEF Slovenija zainteresirane javnosti ter svojim članom še vedno ni posredoval konkretnih obrazložitev v zvezi z netransparentnim delovanjem in domnevnimi kršitvami, na katere smo kot takratni predsednik in nekateri bivši člani izvršilnega odbora opozarjali. Mediji ste zgodbo spremljali, vendar zakonskega oziroma pravnega epiloga zadeva še ni dobila. Pobudniki smatramo, da so slovenska javnost in darovalci upravičeni, da UNICEF končno začne delovati po pravilih. Zato je nujno, da člani skličemo skupščino sami in dobimo pojasnila o preteklem delovanju in odgovore na vprašanja, ki so ostala neodgovorjena. Sedaj že kar leta, na kar sta ob nedavnem odstopu tudi opozarjali obe bivši ambasadorki UNICEF-a, Milena Zupančič in Vita Mavrič, ki ste iz teh istih razlogov tudi odstopili. V svojem mandatu odgovorov nismo dobili. UNICEF na vse očitke ni odgovoril niti po javnem razkritju, oziroma je podal splošne odgovore, ki niso zadovoljili. Kaj več od tega bi si zvesti donatorji in vsi, ki so kdajkoli prispevali svoj delež te organizaciji, zagotovo zaslužili. Naj posebej poudarim, da moje sodelovanje ni nikakor osebne narave. Niti se ne nameravam vključiti v strukturo UNICEF-a v kakršnikoli obliki. To tiskovno konferenco potrebujem kot kurja oko ali oteščanec na podplatu. Vendar čutim dolžnost, da podprem zahteve civilne pobude mojih kolegov in ambasadork, ki sta se ne glede na posledice javno izpostavili in zastavili svoje dobro ime za svoje lastno prepričanje. Vsi kritiki, ki imate stalno na koncu jezika, da se ne da nič spremeniti in da je sistem pač zavožen, pa imate konkretno priložnost, da sodelujete v postopku sklica, pojasnila in sprejmete na koncu odgovorno odločitev, kakšno humanitarno organizacijo želite. Sedaj predajam besedo mojemu kolegu Martinu Breskvarju, ki bo povedal več o samem sklicu skupščine. Hvala lepa. Podpise podpore pobudniki sklica skupščine zbiramo preko internetne strani, doslej pa nas je podprlo že preko 100 ljudi, med katerimi so avtoritete z vseh področij družbenega življenja. Naj samo izpostavim profesor doktorja Mira Cerarja in Rajka Pirnata, akademika dr. Igorja Grabca, Matjaža Hanška, Spomenko Hribar, Žigo Turka, Petra Bosmana, Mojmirja Sepeta, Mitjo Meršola, Gabi Čačinovič-Vogrinčič in mnoge druge. Prepričan sem, da slovenska javnost ni zaspala in da je pobuda za sklic tako potrebne skupščine društva UNICEF nujna. Naj spomnimo, da UNICEF ni sklical skupščine že skoraj 2 leti, po statutu društva in zakonu o društvih pa je obvezan skupščino sklicati vsaj enkrat na leto. Ker izvoljeni organi društva skupščine očitno kljub obljubi še nimajo namena sklicati, je edina možnost, da sklic skupščine zahtevajo člani sami, skladno s 3. odstavkom 25. člena statuta društva UNICEF Slovenija. Vse člane društva zato javno pozivamo, da nam v roku 14 dni pošljajo svoje soglasje k sklicu izredne skupščine na naslov Martin Breskvar, Tesovnikova 74C, 1000 Ljubljana. Poleg tega jih pozivamo, da skladno z 61. členom statuta zraven pošljajo tudi zahtevo za odpoklic članov izvršilnega odbora, nadzornega odbora in častnega razsodišča društva UNICEF Slovenija. Vkolikor je mogoče, jih prosimo tudi, da soglasju priložijo potrdilo o plačani članarini. Civilni iniciativi za boljši UNICEF se lahko pridružijo na spletni strani, ki jo boste dobili tudi v materialu za medije. Lahko pa postanejo tudi oboževalci Facebook strani za boljši UNICEF, kjer bomo redno objavljali potek aktivnosti in kjer je na voljo tudi vzorčni obrazec za soglasje k sklicu skupščine in odpoklicu organov društva. Kdor bi želel postati član društva, da bi lahko zahteval sklic skupščine in odpoklic organov, se lahko obrne na info@unicef.si
in prosi, da mu pošljejo podpis pristopno izjavo in položnico za plačilo letne članarine. V primeru, da se na vaše pozive UNICEF ne bo odzval, nas prosim obvestite in posredovali vam bomo nadaljna navodila. Pobudniki se zauzemamo tudi za izvedbo izredne revizije finančnega poslovanja, z izsledki katere se mora seznaniti zainteresirana javnost. Menimo, da je šele na to smiselno preoblikovanje društva v fundacijo, okolikor se zato izreče večina članov društva. Ob tem bi vas rad seznanil še z dejstvom, da sem včeraj prejel klic gospoda Lorenza Pikarja, namestnika direktorice UNICEF-ovega urada v Ženevi. Z gospodom Pikarjem naj bi se namreč po posredovanju bivše ambasadorke UNICEF-a Milene Zupančič prvič po našem odstopu dobila na sestanku v torek. V telefonskem pogovoru me je gospod Pikar povprašal po novinarski konferenci in ponudil možnost, da mednarodni UNICEF vendarle izvede revizijo finančnega poslovanja, v zameno pa bi morali odpovedati današnjo novinarsko konferenco. Gospod Pikar je bil jasen, da se lahko v nasprotnem primeru pripravimo na oster medijski odziv, UNICEF pa bo posredoval tudi pri slovenski vladi oziroma zunanjem ministru, proti obrekovalcem pa se bo poslužil tudi vseh pravnih sredstev. Ob tem Pikar poudarja, da je naš namen očitno osebno maščevanje in ne interes UNICEF-a, skupaj z eminentnimi podporniki pa bomo osramočeni, ko prava resnica pride na dan. Gospodu Pikarju sem pojasnil, da smo obljubo o izvedbi revizije strani Ženeve dobili že maja 2010, a do danes še ni bila izvedena, sklic skupščine pa je osnovna pravica članov društva, ki je UNICEF ni spoštoval kar 2 leti. Da je nujna zamenjava vodstva, pa je najlepše povedala že nekdanja UNICEF-ova ambasadorka Vita Mavrič, ki je dejala: "Lahko je 1000-krat vse pošteno in prav, vodstvo UNICEF-a Slovenija bi moralo odgovarjati za aroganco, ki je pripeljala organizacijo v ta tragičen položaj. In UNICEF Ženeva bi to lahko in morala doseči." Torkovo srečanje z gospodom Pikarjem je na njegovo željo sicer preklicano. Spoštovani, to pobudo podpiram z vsem srcem, ne glede na pritiske in grožnje strani gospoda Pikarja po osebni diskreditaciji in medijski vojni, ki sem jih bil deležen v preteklih dneh. Medijsko javnost pa naprošam, da takšne zlonamerne in netočne informacije predhodno preveri. Besedo predajam gospodu Mitji Lamutu, odvetniku in podporniku pobude, ki bo stanje razložil še z pravnega stališča. Ja, hvala lepa. Tako kot sta povedala že moja predhodnika, gre za legitimno pravico članov društva UNICEF Slovenija, ki želijo, da se v danih razmerah skliče izredna skupščina, za katero je potrebno 1/3 članstva. Ta civilna iniciativa dejansko ne pomeni nobene usporedne poti, nobenemu nasprotovanju UNICEF-a v tej svoji humanitarni poti, ampak ideja in pomoč, da pridemo resnici do dna. Ta civilna iniciativa daje zato pobudo, tako kot je že rekel moj predhodnik, da se čim več članov angažira in udeleži skupščine, kjer bomo seveda lahko glede na podana poročila odločali o nadaljnem delu in bodočih uspehih UNICEF-a. Pri tem niti ni pomembno, kako naj se bi UNICEF organiziral naprej, se je to potem stvar novega vodstva ali pa tudi starega vodstva oziroma novih planov in odločitev tovrstne skupščine. Jaz mislim, da mogoče bi bilo več časa potem za vprašanja glede samega statusa, da ne razglabljamo zdaj v posameznih pravnih terminih in variantah. S tem smo zaključili našo današnjo tiskovno konferenco in smo na razpolago za krajša vprašanja.